Gledate oddajo Klepet ob kavi. Stari rek pravi, Bog, daj mi moč, da sprejmem stvari, ki jih ne morem spremeniti. Bog, daj mi pogum, da spremenim stvari, ki jih moram spremeniti. In daj mi modrost, da bom znal razlikovati med obojim. Danes je v moji družbi Marija Kočevar, pozdravljena, dobrodošla. Dobar dan. In sicer s konkretnim namenom, da posredujeva 5 zdravih novih navad, namigov za 5 zdravih novih navad za zdravo leto 2021. Ja, vsi si želimo biti zdravi, biti mladi, lepi, uspešni in tako naprej, kar je čist prav. Ampak brez tega motiva bi se težko kam premaknili. Jaz pravim, da če človek preveč zadovoljen s obstoječim stanjem, da bi bili še vedno v kameni dobi. Ampak današnji čas nam je pa prinesel čisto na druge stvari in nas oddaljil od sebe, tako da še svojega telesa ne poznamo. In res se mi zdi pomembno, da najprej to spoznamo. In najhitreje, vsaj v mojem primeru, kar me je zelo presenetilo, najhitreje sem videla, kako se moje telo odziva, ko sem začela redno piti vodo. Pri meni je disciplina včasih mal problem, ampak eno navado sem pa usvojila po nasvetu svojega ajurvedskega zdravnika, da zjutraj to prvo, ko vstanem, spijem pol litra mlačne vode. Seveda, čez čas sem ugotovila, da je fino dati noter kakšen C vitamin, kakšen kamu-kamu recimo, pa magnezijev klorid ali pa MSM v prahu, čisto malo, toliko za en fižolček. In res sem se zjutraj potem to bolj zbudi človeka kot kava, mnogo bolj. Požene vse procese v telesu. Tudi in, kakrat se potem da lažje, tako, pa vse, ne? Mnogo hitreje, brez napenjanja. In pa sem opazila, da se na ta način telo najhitreje raztruplja. Po drugi strani C vitamin je nujno potreben za obnovo kože, za tvorbo kolagena, se pravi, tudi tukaj smo nekaj naredili s tem. In pa, ko na hitro spijemo veliko količino vode, poženemo ledvice in pa mehur speremo ven. In na to preprečimo tista vnetja v mehurju in pa, da bi nastajali drobni kamenčki, peski. Tako da, kadar hočemo spirati telo, očistiti, moramo na hiter spiti veliko količino vode. To je pa zjutraj. To je pa zjutraj najbolj primerno. Torej, zdravje ni nekaj, kar dobiš na loteriji, ne? Ampak to je treba negovati. Je treba negovati, oziroma sami lahko vplivamo na njega. Se mi zdi, da veliko ljudi je živelo v smislu, ja, sej, ali je, ali ni, ali kakorkoli, ampak mi imamo škarje in platno za naše zdravje, ne? Tako, naše telo je po naravi tako narejeno, da je zdravo. Se zna samo zdraviti, se zna odzivati na zunanje okoliščine. Mi pa moramo biti pozorni na to, samo to. Pogosto imamo fokus drugje, smo usmerjeni navzven, zelo malo opazujemo svoje telo, tudi od znotraj in to bi tudi bila ena navada. Torej, 5 navad za zdravo 2021, ki nam jih bo danes predstavila, torej Marija, poglejmo jih še enkrat, vsekakor pod prvo točko, torej raztrupljanje, potem pomlajevanje možganov, skrb za sklepe, za gladko kožo in adaptogene rastline pod 5. točko. Torej, to, ko si povedala, ne, za vodo, mislim, jaz to prakticiram že vrsto let in ne morem razumeti, kako ljudje ne spijajo vode zjutraj. Meni se zdi, da mi bo celo telo zaribalo, če tega ne naredim. Ja, točno to se tudi zgodi. Namreč, ko zjutraj spijemo veliko vode, se telo tudi hidrira med drugim. Ne samo, da ga očistimo. Se telo tudi hidrira in potem čez dan pijemo samo toliko, kolikor smo željni. Ni potrebno še nekaj več. Razno izjemnih okoliščinah, kadar je zelo vroče, ko se veliko potimo ali telovadimo, se veliko potimo ali pa kadar po zimi, ko smo na centralni kurjavi, ki zelo izsuši kožo, takrat tudi. Ampak takrat nam žeja pove, ker s tem jutranjim vnosom večje količine vode tudi uspodbudimo ta refleks za žejo. Ker nekateri pravijo, pa jaz nisem žejen, nikoli nisem žejen. To je šele problem. To pomeni, da je ta refleks
refleks zaspal in ga lahko obudimo. Ta nikoli ne odmre. Sama sem ugotovila tudi, pri meni se je to zgodilo, da lakota pa želja, da popoldan, da se mi zamenja. Tako. V bistvu sem žejna, ampak to čutim, kot da bi kar neki prigrizek in potem sem začela tudi B vitamine uživati, če popoldan in spiti dovolj vode in tega ni bilo več. Ja, ja. Ker voda res uravna procese, tudi presnove v telesu, tako da nimamo potem več tiste volčje lakote. Tako da ja, voda se mi tis, in pa gledamo na kakovost vode. Zdaj v naših vodovodih ne vem, kakšna je, zato včasih uporabljamo filtre. Zadnje čase se mi zdi, da je kar v redu, ampak a veste, vodovodi so tako narejeni, da je polno enih cevi, različnih oblik in voda že precej utrujena pride iz naše pipe ven. Zato ji moramo dati čas, da se umiri, da se resetira, včasih jo prekuhamo, je to zelo dober način, tako da kamen se usede na dno in pa jaz vedno vodo premešam z neko leseno žličko in ji povem kakšno lepo misel, mantro, se ji zahvalim in potem ima voda res čist drugo energijo in drug okus, dejansko je drugačna. Kdaj bomo razumeli, kako inteligentna je voda, ne? Ja. Pod prvo točko si omenila, razstrupite se, voda ima tukaj pomembno, ampak mene neki me jezi. Včasih vidim, ja, naredite to, dvodnevni detoks, enotedenski detoks. Pa kako nas lahko prepričajo neki agresivni mediji, agresivni oglasi, reklame, da se bomo mi v enem tednu razstrupali. Mislim, zame je to, kot da bi nas hotel prepričati, da boš ti v 3 mesecih nosečnosti rodil zdravega otroka. Pač ne moreš. Ja, približno tako, ja. Ja, to je seveda prinaša veliko denarja, take stvari, ampak za razstrupljanje je treba skrbeti vsak dan po sebi. Zato, ker mislim, naše telo je živo. To ni tako kot avto, ko ga ne voziš, je v garaži in je tako kot je, se mu nič ne zgodi. Naše telo dela skozi, srce dela skozi, jetra delajo skozi. In razstrupljanje mora biti postopno in vsak dan. Recimo, začnemo ta proces z jutranjim pitjem vode, potem pa gledamo, kaj jemo. Ne vnašamo strupov. To je zelo preprosto. Preberemo malo deklaracije, kaj je noter, se pozanimamo, kaj tiste snovi pomenijo sploh. In potem bomo lažje videli. Potem zelo, zelo hudo zastrupimo telo z vnosom prevelikih količin hrane in pa to, ki jemo 3-krat do 5-krat na dan, tega ne potrebujemo vsi. To rabijo otroci, to rabijo športniki, ki so aktivni, potem ljudje, ki imajo težko fizično delo, medtem ko ostali, ki bolj sedimo, pa ne rabimo jesti 5-krat na dan. Tako da zmanjšamo količino hrane. In pa dokler je človek mlad, to še nekako gre, telo ima moč, da to procesira. Ampak ko smo stari 40 in od 45 naprej, pa ne več, takrat je po naravi čas, da se telo umiri in da zmanjšamo vnos hrane. Ajurvedski zdravnik vam bo povedal, da morate po 45. letu za 60% zmanjšati količino hrane. Wow. To je zelo veliko. Ampak če pa pogledam izsledke zahodne medicine, biologije, pa vidim, da dejansko jetra in telo takrat ne procesira več tako hitro. Presnova se zelo upočasni, tudi recimo koencim Q10 se zmanjša. Tako da, če pa zmanjšamo količino hrane, ne bomo preobremenili telesa. Mu bomo enostavno samo dali tisto, kar potrebuje. Sama, ko opazujem ljudi, mogoče predvsem starejše, tudi v domovih, ko sem opravljala praktično usposabljanje, sem v bistvu opazila, da komi čakajo to hrano, zato ker se jim nič ne dogaja drugega. Ja, tako. In potem je pač hrana nek hobi. Tako, to je nekaj res eno dogajanje in ne samo v domovih, nasploh se ljudje dosti dolgo časmo, zato veliko visimo na Facebooku pa tako naprej. Mislim, imamo vse sorte aktivnosti, da nas zabavajo. V resnici tega ne rabimo. Se moramo sami sabo znati zabavati in to spet na ta način, da smo aktivni. To bi bil spet eden namigov.
usvojimo navado, da vsak dan prehodimo vsaj 2 do 3 kilometre. 2 do 3 kilometre. Ja. Super. Naj povem, da v mesecu decembru prav vsi prejmete Zdravo 2021, torej knjižico, kako okrepiti imunski sistem in se izogniti boleznim, glede na to, da je to zelo aktualna zadeva. Preverite torej na nič 26200230, kako lahko pride knjižica do vas oziroma na klepetobkavi.si. Mi pa danes govorimo o zdravih navadah za leto 2021, za zdravo leto 2021. Torej, kot prvo točko, razstrupite se, druga točka, torej, pomladite možgane, poskrbite za sklepe, za gladko kožo in vključite adaptogene rastline. Za pomlajevanje možganov, kaj bi tukaj dejansko bilo bistveno? Ja, možgani za svoje dobro delovanje rabijo v prvi vrsti kisik. Se pravi, spet smo pri gibanju. In pa, se pravi, gibanju na svežem zraku in pa spet v hrani. V hrani zmanjšamo količino škroba, okay. Se pravi kruha, krompirja, testenin in pa mesa in mesnih izdelkov, in pa tudi mleko in mlečni izdelki, mnogim ljudem delajo težave. Tako da to zelo zmanjšamo in povečamo količino zelenjave in sadja. Zelenjava in sadje, zelenjava in sadje. Ker zelenjava in sadje vsebujejo veliko ne samo vitaminov in mineralov, ampak tudi predvsem encimov. To je pa tisto, kar in pa barvil, ki daje energijo oziroma ki pomaga, da se telo lažje regenerira, hitreje zdravi, odvrže snovi iz celic, ki niso, ki delajo pač težave, ja. Ki nas zastrupljajo. No, tako. Dobesedno zastrupljajo. Dobesedno, ja, ker te stvari je težko spraviti ven in zdaj, če pojemo še prevelike količine, se kopičijo, ker jih telo ne more sprocesirati tako hitro. Se pravi, uživamo več sadja in zelenjave. Pomladimo možgane, več sadja, zelenjave, na ta način možgani niso več obremenjeni, obloge se ne delajo več tako hitro in lahko zadihajo, dobijo več, poskrbimo tudi za žlahtna olja, recimo veliko omega 3, to razmerje med omega 3 in omega 6 je zelo pomembno, da vemo, kakšna olja uživamo. Vse, kar je razmerje omega 3, omega 6 več kot 1:3, ni več čisto v redu, kar je več kot 1:8 je toksično. In moramo vedeti, da olja, ki jih kupujemo v trgovini, ki normalno večina ljudi z njimi kuha, so vsa 1:20 ali več. To pa je velika. Tako da res mislim, da se splača razkerati in kupiti ekološka hladno stiskana olja, sončnično, oljčno, kar imate radi, bučno, ni problema. Samo, da je hladno stiskano in pa vzamemo še zraven, kdaj pa kdaj je laneno olje, ki ima največ omega 3 in to je zelo dobra spodbuda in ja, hrana za možgane. Marija, to, da izključimo iz prehrane bele stvari, torej moko, žemljice, kruhek, ne, tak klasičen, pa testenine, pa da damo ven mleko in mlečne izdelke, je pravzaprav povezano z vsemi nasveti, tako rekoč, in z možgani, in s sklepi, to je tako dejansko vnetna hrana, ne? Tako je, to je hrana, ki povzroča vnetja v telesu, celo kronična vnetja in takoj, ko jo izključimo iz prehrane, bomo čutili olajšanje. Najprej seveda v prebavnem traktu, potem pa v sklepih, v mišicah, zjutraj se bomo zbujali brez bolečin, bolj gibčni bomo, naenkrat bomo lahko naredili tiste vaje, ki jih prej nismo zmogli in naenkrat bomo prehodili tiste kilometre, 3 kilometre recimo, ne da bi bili zadihani. Recimo ljudje, ki živijo v bloku, ki morajo prehoditi 1 ali pa 2 na stropi, bojo naenkrat začutili, da niso več zadihani, ko grejo po stopnicah. Wow. Sicer pa med naravnimi pripravki si omenila rožmarin, ajdo, potem tudi črnokumino, kurkumin, CBD, to so zadeve, s katerimi si pomagamo, za možgane tudi, ne? Tako, ja. Vse so to adaptogene rastline, recimo konoplja, zelo kopriva, ampak tudi večina začimb, ki jih uporabljamo. To so rastline, ki po eni strani očistijo telo, po drugi strani mu vrnejo odpornost, mu povečajo
ja, odpornost in nismo več dovzetni za recimo okužbe, za vnetja, ki so velik problem danes in pa tudi zanimivo, nismo več toliko dovzetni za stres. Wow. Ja, zato, ker je telo funkcionira, je sproščeno, ne? In tudi možgani, ki delajo, nismo, ja, enostavno smo bolj sproščeni in nismo več toliko, oziroma se stresne situacije se nam vedno dogajajo, oziroma če jih mi označimo kot take, na nas odziv, pa kako bomo odreagirali na odziv. Ja. Torej, zdravo 2021, tukaj notri smo recepte, živila, ki so fajn, pa ki niso fajn, skratka, kako okrepiti imunski sistem in se izogniti boleznimi, to je naše darilo za vas v tem mesecu, oziroma dokler ne zmanjka, tudi še del januarja zagotovo. Omenila si med drugim tudi to, da dodamo adaptogene rastline, nekaj si jih že omenila, med drugim verjetno tudi ašvaganda, ne? Ja. Ašvaganda je pri nas če dalje bolj poznana, k sreči. To je indijska zdravilna rastlina, da se jo gojiti tudi pri nas, sem že videla, ja, rastlinco je zelo lepa in zelo dobro uspeva, samo zmrzniti ne sme po zimi, edino to je, da jo po zimi damo na toplo. Ašvaganda vsebuje ogromno mineralov in barvil, in so v pravem razmerju, tako da nahrani telo in predvsem nahrani v tem smislu, da ima telo potem s čim delati hormone, da nam uravna hormonski sistem. In teh rastlin je še več, recimo maka je tudi taka rastlina. S tem vidimo, kako pravzaprav v naši hrani primankuje teh pravih hranil. Ali pa tudi, če so, jih potem zapremo, zablokiramo z ostalimi, recimo z belim sladkorjem, moko, mlečnimi izdelki, ki pa se ne procesirajo. Tako da ašvagando bi priporočala uživati zvečer, eno žličko raztopimo v riževem mleku, je čist prijazno za popit, tudi za tiste, ki so bolj občutljivi in bomo dobro spali. Super. Mogoče ne prvi dan, tretji dan pa prav gotovo. Tudi sicer bo počutje se izboljšalo v tem smislu, da bomo se čutili manj napete, pa manj bo tistih trenutkov, ko se zgubljamo. Super. Torej, če bi povzela vse, kar si dejansko povedala, in o sklepih, in možganih, in tako naprej, če začnemo v 2.21, pa lahko začnemo že danes, zjutri pol litra tople vode. Tako. Več biti se, predihati na svežem zraku, narediti vse par kilometrov na dan. Pa da bi dodali več zelenjave, pa manj mesa, manj kruha, manj cukra, tako, predvsem tega, tako, da bomo s tem bistveno že prispevali. Ja, s tem smo res ogromno naredili in tle tudi ne bomo na hitro razstrupljali telo, kajti te hitre razstrupljevalni sistemi ali pa tudi diete niso tako fajn, zato ker takrat vsi toksini iz maščobe, kjer so se kopičali, preidejo v krvotok. In potem ljudje to občutijo kot slabost, glava boli, želodec boli, skratka po celem telesu. To je zelo agresivno. Če pa gremo na ta način, da spremenimo nekaj v prehrani in pa uvedemo to jutranjo količino vode, pa gibanje, bo to šlo postopoma brez neprijetnih stranskih učinkov. Hvala lepa za vse te informacije. Na spletni strani klepetopkavi.si najdete tudi novico o treh začimbah za lepšo kožo. Naslov se bo tudi izpisal spodaj, novičko pa najdete tako, da enostavno napišete v iskalnik. Pa seveda, če želite na 30 dni brez cukra na naš izziv, vse stvari najdete na klepetopkavi.si. Tam imate kategorijo brezplačno. Kliknete in pogledate tale priročnik, ki vas bo z recepti in z navodili vodil skozi 30 dni brez sladkorja.